cvrčevalnih ukrepov. Vsi poslanci imajo prava spričevala. V ljubljanskem živalskem vrtu nojevka Mojca po umetni oploditvi izlegla prvo jajce. Najbolj prve novice v živo iz našega studija. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer v najbolj prvi informativni oddaji pri nas. Začenjamo jo s šokantno novico. V državnem zboru še vedno poteka maratonska izredna seja o sprejetju zakona, ki govori o tem, da naj bi televizijske hiše v Sloveniji ukinile vse informativne programe, saj je, kot ugotavlja civilna iniciativa, prav spremljanje novic vzrok za naraščujoče psihične težave prebivalstva. Številne depresije, premnogo razmišljan o samopoškodovanju, občutku nemoči in brezizhodnosti. Severina ima fantka. Povprašajmo eminentnega strokovnjaka, kaj meni o zahtevah civilne iniciative. Z nami v studiju je danes dr. Vinko Glavca. Dr. Glavca, dober večer. Kaj je na stvari? Stroka je razdeljena, politika enotna. Fundus. Fundus. Res, prav imate. Temu je tako, da skratka, gre za pravzaprav zlorabo instituta demokratičnega, najbolj demokratičnih institutov, ki mu rečemo civilna iniciativa, in jaz vam povem, da jih imam že poln kufer, ne. No, skratka, samo problematiko bi želel predstaviti širšemu plepsu, če mi dovolite, bi stopil med nje. Prosim, izvolite. Doktor Glavca, paste, ker je stopnišče v popravilu, malo desno zraven imate lestu, pa se da. Ah, nič. Torej, absolutno, drage dame, spoštovani gospodje, moram nasprotovati. Pobudi civilne iniciative gre za popoln kretenizem, namreč bom dokazal, veste, resnica je drugje. Ravno informativni program omogoča naši farmaciji, da jo lahko postavimo na piedestal gospodarskega napredka, posledično odprave velike krize in pa seveda rast BDP-ja. Bom razložil, namreč ob tem, ko se seveda ob informativnem programu se povečuje tudi uporaba antidepresivov in uporaba vseh pomagal, ki jih farmacija proizvaja. Zato sem absolutno šokiran na to nemogočo idejo, ki jo ta civilna iniciativa sprožila v tem momentu. Glejte, ob 18. uri, razen za vikende, je dokazano, da skokovito poraste poraba pomireval. Ob 19. uri se to še nadaljuje, ob 22. uri pa že učinkuje in ob zadnjih novicah se slovenskemu narodu že gladko vse skupaj, jim je popolnoma vseeno, kaj se pravzaprav dogaja. Zatorej, absolutno sem proti. Je pa res, da je prišlo do nekaj zasvojitev. Tisti, ki so konstantno priklopljeni na tretji program nacionalne televizije, dejansko prišlo do zasvojenja, pa ta procent, prosim, lepo je zanemarljiv. Tako da bi na tem mestu vzkliknil, veste, psihiatrija, farmacija in prosveta, to naša bo osveta. Hvala lepa. Studio, prosim, studio, se slišimo, predajam vam besedo nazaj. Hvala. Hvala lepa, doktor Vinko Glavca. No, kot zanimivost naj povem še, da zadnje analize kažejo, da porast uporabe pomirjeval med državljani Slovenije ni pripisati le informativnemu programu, kot nam marsikdo podtika, marveč tudi zabavnim oddajam, ki pa po večini zbujajo poleg povišenega uživanja farmacevtskih preparatov tudi prekomerno uživanje alkohola in tobačnih izdelkov. Predlogom o ukinitvah pa očitno ni videti konca. Selimo se na konvencijo Društva podpornikov ukinitev, kjer teče beseda o ukinitvah vsega živega. V živo z kongresa se javlja naš reporter Janko Doza. Janko? Dobar dan. Poslušalke in poslušalci, javljam se iz kongresa podpornikov ukinitev vsega živega. Vemo, da se ukinjajo vsi zabavni programi, vsi satirični programi. Na sporedu je pravzaprav priprava tudi ukinitve vseh športnih komentatorjev, ukinitev namreč, ker se je dokazalo, stroka je dokazala, da prihaja pri samih komentarjih, med tem, ko govorijo, kdo ima v posesti žogo, komu jo je podal, kdo je dal koš in kdo je prišel do osebne napake,
za prikrito oglaševanje razno raznih ideologij o zdravi pameti, taborniški ideologiji, načinu zdravega prehranjevanja. Vemo, kdo za tem stoji, tako da o tem ne bi razglabljal. Je pa dejstvo, da smo danes potrdili odpoved balkanskega prvenstva v skoku v bližino. Razlog je sledeč, namreč vsa prvenstvo naj bi se odvijalo na travniku. Kmet, ki je imel edini v Sloveniji primeren travnik po vseh mednarodnih predpisih, je odpovedal gostoljubje rekoč, men že ne bo nobeden trave tacal. Naslednja odpoved, ki se dogaja, je evropsko prvenstvo v zbijanju šal. Menda časi niso primerni, vendarle smo prišli do rezultata, zakaj je temu tako. Namreč sam organizator še nima vseh potrebnih dokumentov in gradbenega dovoljenja za graditev objektov, kjer naj bi se šale zbijale, sam projekt pa naj bi se odvijal že čez 5 let, v tem času veste, da je nemogoče urediti vso dokumentacijo, kaj šele izgraditi vse objekte. In največji škandal seveda je odpoved svetovnega prvenstva v pripravi praženega krompirja. O tem nekaj več bi želel spregovoriti tudi z podporniki odpovedi, pa dovolite, da povprašam. Torej, rad bi vas povprašal, mlada dama, kaj se vam zdi, te odpovedi, je to normalno, kdo je kriv, kdo stoji za tem? Brez komentarja. No, vidite, bravo. Skratka, zanima me, vam je jasno, kdo bo vse to plačal? Jasno. No, vidite, in še eno vprašanje, vam je neprijetno, ker se deram na vas? No, tako, namreč, veste, nova uredniška politika je, nam je urednik rekel na zadnjem sestanku, fantje, če mi ne bomo dvignali glas, kdo ga bo? Drage gledalke, naj še dodam, da je Kitajska že vložila tožbo zoper Republiko Slovenijo zaradi odpovedi prvenstva v praženem, pripravi praženega krompirja. Razlog je jasen, namreč za priprave so nakupili preko 400 milijonov ton krompirja in se sprašuje, kdo bo vse to požrl. Po drugi strani Slovenija je nakupila preko 200 tisoč ton krompirja. Pri nas pravijo strokovnjaki, da ni problema, zato ker krompir v Sloveniji predstavlja blagostanje. Naj se zahvalim avtoricama tega agrarnega dosežka. Hvala Marija, hvala Terezija. Ali naj dodam še besede naših politikov. Res je, še huje bo. A to vse za vaše dobro. Studio, prosim lepo. Studio. Doza, hvala lepa. Saj veste, kako pravijo, še nikoli ni bilo tako hudo, da ne bi moglo biti še huje. Pa nadaljujemo z novicami. Danes se v Cankarjevem domu odvija pravi praznik medijskih dosežkov. V Galusovi dvorani namreč poteka svečana podelitev Viktorjev, letnih nagrad za medijske dosežke pri nas. Kdo bo letos sprejel Viktorja za informativno oddajo? Katera zabavna oddaja vas je najbolj zabavala? Kdo so srečni nominiranci? Pa si poglejmo. Drage dame in gospodje, nocojšnji gostitelj večera, Gojmir Lešnjak Gojc! Dobar večer. Dobar večer, hvala lepa. Iskreno sem počaščen, da lahko letos podelim te prestižne Viktorje za informativni program in za najbolj zabavno oddajo. Na skrivalskem garderobi spremljal novice. Moram priznati, da sem pristaš združevanja. Veste, razmišljal sem, marsikdo med vami se bo vprašal, s čim le. Skratka, razmišljal sem vendarle, da je pravzaprav ta pot, ki so jo že nakazali, prava. Namreč super ministrstvo, ki seveda že kaže svoje plodove svojega dela, je prava pot. In verjamem, da je potrebno vsa ministrstva združiti v eno, Iberales ministrstvo, prime ministrstvo, no, izuzevši seveda ministrstvo za Slovence po svetu. Tako, kaj bomo s tem pridobili? Namreč, kaj s tem pridobimo? To je veliko varčevanje na tem področju, namreč
Ena pisarna, en minister, ena plača, en šofer, ena tajnica, en fikus, en mal boljši računalnik in ena slika premijeja na zidu pisarne. Jaz bi razširil in dal še eno idejo, da združimo tudi vse občine v eno občino, ki bi se imenovala občina Svetega Florijana ali Šentflorijanska, kakorkoli. Kaj dobimo s tem? Enega župana, eno pisarno, enega šoferja, eno tajnico, en fikus. Mislim, da računalnik ne bo potreben. In eno sliko premijeja na zidu župana. Ampak, dajmo, pomedimo najprej pred svojim pragom 17 viktorjev. Katastrofa. Zelo neracionalno. Svetujem, da prihodnje leto podeljujemo samo enega viktorja. Zagotovo bomo v Sloveniji našli supermena, super človeka, super osebnost, ki bo vreden te prestižne nagrade. Dovolite, da preberem obrazložitev za prihodnje leto. Super viktorja za življenjsko delo dobi študent ekologije, ki je svojo trditvijo dokazal neškodljivost jedrskih odpadkov, je človek in izjemen športnik večkrat viden v gledališču, enkrat na razstavi v Narodnem galeriji, nedvomno predstavlja vrh raziskovalnega dela na področju razvoja ksenofobije, kot vrtičkar in ljubiteljski novinar v slovenski medijski prostor prinaša svežino s svojim strokovnim prispevki o razpadu skandinavskega socialnega modela in je z analizami o izjemno naprednem šolskem sistemu na Madagaskarju, da v razvoju električne mobilnosti in vplivu pesticidov na razvoj štajarskega kanabisative sploh ne govorimo, edini vreden te prestižne nagrade. Čestitamo. Letos ostajamo še pri tradicionalni podelitvi, zato si poglejmo, kdo so nominiranci za informativni program. Informativna televizijska oddaja 24 ur. Odmev. Globus. In prestižnega viktorja dobi. Viktorja za informativno oddajo dobijo Odmevi. Pozdravljeni v Odmevih. Nekoč je nek direktor prestižnega slovenskega gospodarskega velikana dejal, da se za njega dan konča z odmevi, ker so odmevi zakon. Naj tako, dragi moji, tudi ostane. Hvala. Hvala lepa tudi mojem imenu in imenu cele ekipe, tudi stotnje, ki nikoli ne vidimo, kajti zelo fajn je občutek v 15 letih, kar oddaja traja, 10-krat dobiti viktorja. Hvala lepa. In sedaj pogledamo, katera oddaja vas je najbolj zabavala v preteklem letu. Nominiranci so... Zabavna televizijska oddaja. Misija Eurovizija. Slovenija ima talent. Ljubezen skozi želodec. Viktorja za zabavno TV oddajo dobi
Misija Eurovizija. Govec ni bil kratek, žal v zahvalnem govoru ne bom kratek, niti jaz. TV Slovenija namreč že nekaj let ni dobila strogovnega Viktorja za zabavno oddajo in zato je spisek tistih, ki se moram zahvaliti, dolg. Imam na listu napisan, da ne bom koga pozabil. Najprej se zahvaljujemo Akademiji Viktor, ker se je odločila, da nagradi domačo pamet in pogum. Posebna zahvala gre gledalcem, predvsem mladim, ki so oddajo vzeli za svojo in ugotovili, da ima TV Slovenija oddajo tudi za nje. Zahvaljujemo se zunanjim sodelavcem, ki so dokazali, da imajo X-faktor in ga ni treba iskati v tujini. Zahvaljujem se celotni izvedbeni ekipi, ki je v studiju ena soustvarjala oddajo, dokazali ste, da ima Slovenija znanje in talent. Zahvaljujemo se tudi modremu, programskemu in tehničnemu vodstvu ter Mici, ki so podprli naše večinoma nore ideje in zahteve. Ožja ustvarjalna ekipa se zahvaljuje svojim najbližjim, še posebej ženam, možem, otrokom, fantom, puncam, domačim živalim, ker so 4 mesece tolerirali naše izpade in odsotnost od doma. Hvala sodnikom, Zlatku, Maji, še posebej Klemnu in Skokiju. Kot bi rekla Kevc, res te legende. Ker smo nekako upali, da bo misija dobila Viktorja, pa so Prusničke in Eva Boto pripravile kratek nastop, da ne bodo nocoj v glasbenem programu nastopali predvsem zreli moški. Punce, odar je vaš, upam, da komat je. Hvala lepa in lep večer naprej.